Živijo in ponovno dobrodošli seveda v nižnih tedenskih novičkah. Danes imam za vas kar nekaj informacij, začela bom pa z Gregorjem Skočirom oziroma natančneje z Bigfoot mamo, ki so napovedali za začetek, torej veliko presenečenje je razkrito, velika skrivnost torej se je razkrila, namreč Bigfoot mama se do nadaljnjega umika, torej iz slovenskega prostora medijskega, če lahko tako rečem. Namreč do maja so uradno na svoji spletni strani napisali, torej, da jih ne bo na sceni. Seveda pa mene zanima, ali sem jaz malo Gregata za rokavo pocukala, zakaj temu tako. Najprej povedal mi je, da, torej prva sem zvedala, sem to da veste, čist prva, to so čist frišne informacije, 14. maj imajo v Križankah koncert. Ok, to je to veliko presenečenje. Imajo tudi pripravljene posebne glasbene goste, za katere pa zaenkrat še nimajo pogodbe, torej ni še 100%, zato mi tudi ni mogel zaupati. Tako da zaenkrat vam povem samo to, 14.5. v Križankah, torej velja koncert Bigfoot mame in seveda ogromno glasbenih gostov. No, druga novica je tudi ta, da so ravno kar posneli nov video spot, ona je samo za mene. Snemali so ga v Londonu, oziroma Grega ga je sam snemal v Londonu, ker tam je samo on posnet kako hod po teh ulicah. Londonskih pravi, da je tam neverjetna svetloba in da sploh ne rabiš takih luči, kot jih potrebujemo v Sloveniji. Drugi del so snemali pa v Krškem, tam so pa pač vsi člani benda. Gre pa v bistvu za zgodbo, da ena punca se igra z vsemi člani skupine preko interneta in vse nekaj zapeljuje in tako. Ko se zgodba konča, se pa povedete seveda sami, torej v novem videospotu. Ona je samo za mene. No, to je to. Zelo velika novica, v Slovenijo prihaja Lordi, ja, zmagovalci Eme, ne boste verili, kje bodo nastopati. V Cerknici. Ja, kdo jih je tako nategnil, ne vem, no je pa to zanimivo dejstvo to, da če boste šli z Ljubljane v Cerkanco in boste imeli organiziran prevod, boste plačali za karto 27 evrov, če pa boste šli sami s svojim avtom, pa boste dali za karto 21 evrov. Torej za 6 evrov vas iz Ljubljane pripeljajo še v Cerkanco, torej imate za stolni prevod, skoraj da to. Bom boste porabila, tako da se vam starši tako spisal. Vsaki so v Cerkanco, no, da to mi še več ni jasno. No, in tretja novica, govorila sem tudi z Goranom Breščanskim, torej frontmanom skupine Sausages, ki nam je razkril, torej da so zdaj ravno kar posneli nov videospot za komad Ritual. Trenutno je videospot torej še v montaži, tako da ga še ne morete videti. Pripravljajo tudi novo ploščo, ki bo šla v roku 2 mesecev. Rekel je, da pripravljajo nekaj čist novega, frišnega, seveda še vedno rock'n'roll, ampak da bo mečkan drugač vse, tako da bo bolj soočen za njim. Po 17 letih ustvarjanja seveda mora posneti nekaj novega, ne mora biti skozi eno isto. Tako da tudi videospot bo bolj frišen, zanimiv in svež. In še ena taka zanimiva novica za vse tiste, ki radi potujete in bi seveda radi šli z Sausagesi na križarjenje po Turčiji. Ja, si morate misliti. Na 2929 pošljete torej Ritual in eden izmed vas torej bo dobil za 2 osebi križarjenje z Sausagesi in tudi snemanje videospota. Torej, če nimate denarja za počitnice, potem pišite 2929 Ritual in seveda dobite križarjene Sausagesi. Tako. To je od mene za ta teden vse. Lepo se imejte in vidimo se prihodnji teden. Adios.